Delavec Pečom, tvoji občutki ob končanem eksperimentu? No, jaz bi samo to dodal, tega nikar ne poskušajte doma, sončenje vendarle ni zdravo, držite se sence, držite se hladnega piva, meni ga niso skoraj da pustili piti, tako da, če se le da, bodite raje v senci, imejte hmeljev napitek hladen ob sebi, uživajte in živite varno. Torej, takšnih poizkusov predlagam, ne počnite doma. Živjo gledalstvo, dejstvo je, da najlepši del poskusem zdaj, pa sem v senčki in končno sem mi dovolil spiti kakšno kapljico tega hmeljevega napitka, kar pa zadeva moja kožica, pa sami primerite. Ja, na levi si pa